Gledate oddajo Klepet ob kavi. Medijstvo je razgiban poklic, ki te en dan popelje v razreševanje partnerskih težav, naslednjič v popravljanje neustreznih miselnih vzorcev, spet tretjič pa lahko kanaliziraš vsebine, ki bodo pospešile tvoj posel, kariero, uspeh v službi in v veliko čast mi je, da bo kanaliziranju in medijstvu danes z mano klepetala moderni orakel oziroma medij Tjaša Dorelaj, ki je vse svoje življenje posvetila ravno razvijanju daru kanaliziranja. Na kak način z informacijami, ki jih dobiva iz univerzalne zavesti, pomaga sebi in drugim, pa bo povedala kar sama. Tjaša Dorelaj, lepo pozdravljena. Živjo. Za začetek, medijstvo. Stvar, ki pravzaprav vemo, da obstaja, malo se jo bojimo, malo smo zadržani, tako da bom zelo vesela, da bo danes spregovorili več kaj na to temo. Kaj torej je medijstvo? Torej, res je, marsikdo je zadržan do medijskega poklica, ne, zaradi tega, ker televizija kaže v kakšnih filmih, kako se medij trese in dobiva sporočila. Ne. In moram priznati, da kar malce mogoče takšno slabo luč meče na sam medijski poklic. Medijstvo je v bistvu en izjemno čudovit poklic, pri katerem lahko pridemo do višjih nivojev zavesti. Deva si tako predstavljati. Predstavljava si en velik balon sredi vesolja. In v tem balonu so vse informacije o vsem. Kako se stoji vesolje in informacije tudi o tebi kot duši, o čem si ti dobra, na kakšen način lahko ti razvijaš svoje talente, kako lahko uživaš partnerski odnos, ustvarjaš obilje na planetu Zemlja. Skratka, v tem balonu so vse te informacije. In kot medij imam to sposobnost in moč, da se povežem s tem balonom zavesti, temu rečemo univerzalna zavest, in skanaliziram, to pomeni prenesem dol vse te informacije. Zaradi tega v bistvu lahko pridemo do odgovorov na vsakašno vprašanje, naj si bo osebno ali pa vprašanje, ki jih imamo o samem obstoju, ker si marsikdo verjetno od gledalcev sprašuje, pa v knjigi nekako ne zna najdeti odgovorov. Tako da kot medij imam to moč, da ljudem prinesem jasnost, kako lahko živijo bolj v stiku s sabo in v stiku v bistvu svojo pravo notranjo resnico. Je pa res, ne, da obstaja več vrst medijev. To pa da vprašam, o tem bomo danes pregovorili. Jaz sem slišala, ne vem, poznam medije, ki v bistvu ti prenašajo neke informacije oziroma te povežejo z umrlimi, recimo. Tako ne? Je, ja. Eni se res, kako si rekla, imajo, pa se že tresejo, da se jih malo bojiš. Ja, ne? Ja, ja, ja. Kje, kako, kam se razvrščate, kako se to zgleda? Zato sem prinesla kar tale plakat, Neža, zato da bova mi dve pogledale, da si bova lažje predstavljale. Evo, tale balon je ta univerzalna zavest, kjer so vse informacije. In to smo mi na planetu Zemlja. In vsi vemo, ne, da imamo svoje fizično telo, poznamo tudi čustveno, mentalno, energijsko telo. Pa se ne zaveda, da obstaja vseh skupaj 7 teles, ki nas sestavlja. In sicer, kot medij imaš moč, da se dvigneš ne samo do energijskega telesa in čutiš energijo. In recimo marsikdo reče, joj, imaš dobro intuicijo, ne, dobiš sporočilce, se te dotakne, zavibrira s tabo, se ti zdi, resnično je. In v bistvu naša intuicija, šesti čut ali kakorkoli rečemo temu, nas dejansko pripelje do tega, da mi iz energijskega polja črpamo informacije. Kar pomeni, da so to informacije, ki so nam nekako blizu, ker so že v našem energijskem polju. Medij, ki se povezuje z dušami umrlih, se mora dvigniti više do astralnega telesa oziroma do astralnega nivoja. V astralnem nivoju je doma duša. Se pravi, ko zapustimo to telo, ne, se duša vrne v astral, kar pomeni, da če se želimo povezati z dušo umrlega, se moramo dvigniti do astralnega nivoja. Ampak to ni še zadnji nivo, obstaja še eno nadstropje višji, če se malce pohecam, in sicer to je celestialni nivo. Celestialni nivo pa nam omogoča dostop do vseh odgovorov, do znanja, o tem, kako lahko kreiramo, manifestiramo, kako lahko ustvarjamo uspešen posel. Marsikatera moja stranka ali pa član moje skupnosti je recimo poslovnež, ki se obrača name zaradi tega, ker želi jasnost, kako na zavesten način ustvarjati svoj posel. Ne? Recimo zbolimo, pa ne vemo, kako bi si pomagali, zakaj smo sploh zboleli. In ko se kot medij dvignem do celestialnega nivoja, dejansko lahko prenesem to jasnost, zakaj se je bolezen skreirala in kako si lahko pomagamo, da se pač pozdravimo. In v bistvu zato so ti nivoji medijstva raznoliki, ker nam vsak prinese druge odgovore. Če bom tako preprosto povedala, najlažje razvijamo intuicijo zaradi tega, ker nam je najbližje, više kot gremo, malce več je potrebno potem našega truda. In sama sem razvila tehniko Celestial Inspiration, katero učim. Koga? Da, izbrance ali? V bistvu se tega lahko nauči vsakdo. Vsak? Vsakdo.
Zato, ker ta osebica tukaj sem lahko jaz, si lahko ti, vsi imamo ta svoja telesa, ampak ne znamo se pa dvigniti do njih, ne znamo dostopati do tega. In sama sem posvetila svoje življenje temu, da kanaliziram, da sem medij, da raziskujem vesoljsko knjižnico znanja in zavesti in to prenašam naprej, recimo skozi mojo šolo za spletne za moderne orakle, moja spletna šola. Tiste, ki pa želijo, jih pa naučim tudi samega kanaliziranja oziroma dostopa do celestialnega nivoja, kjer so v resnici vse informacije za naše življenje. Tjaša Dorelaj, nekaj me zanima. A si ti že odnekdaj čutila, da imaš to v sebi ali si rekla, ne, jaz se bom podločila, zdaj bom pa jaz medika, ker praviš, da lahko ljudi to naučiš. Ja. Torej, nekih predhodnih znanj, izkušenj pravzaprav ne rabiš, ali? Ne, v bistvu ne rabiš. Je pa res, da ko se podaš na to pot, da se tega naučiš, moraš določene življenjske navade spremeniti. Moraš telo čistiti, ne, moraš v bistvu energijo postaviti, da imaš dobro vibracijo in vseh teh korakov v bistvu jaz učim na tem tečaju Celestial Inspiration, ker moje tečajnike jim dobesedno napišem prehrano, ki jo morajo uživati, navade, ki jih morajo slediti za en mesec pred tečajem, zaradi tega, da se v bistvu razkadi ta megla. Ne. Ker če imamo mi tukaj, živimo v navadah, ki nas ne podpirajo, je kot da bi bila megla okrog nas. In s temi navadami v bistvu razkadimo to meglo in se nam povezava do gor odpre. Torej, gremo v nek kanal. Tako. Deva mi dve, začet na začetku. Jaz se zdaj tega malo bojim, moram priznati. Kaj, če jaz grem v kanal in ne pridem več nazaj, Tjaša Dorelaj? Kaj bo pa potem? Ja, marsikdo se tega boji. Ampak je v bistvu ta skrb popolnoma odveč nepotrebna zaradi tega, ker ko se naučimo dvigniti v kanal, recimo, ko učim svoje tečajnike in vedno pokažem tudi tehniko, kako se prizemlijo, kako pridejo nazaj, kako ustvarijo energijsko zaščito, zato da v bistvu res je ta izkušnja za njih zelo prijetna. Marsikdo reče, joj, Tjaša, nočem pridati nazaj, ker je to lepo, ker ko se povežeš s svojimi duhovnimi vodniki, ki so seveda doma v tem celestialnem nivoju, ne, je tako, kot da bi res prišel domov, k svoji duši, kdor ti resnično si. In marsikdo se šele takrat zares zave, kako izjemna in čudovita duša je. Ne? Wow. Tako da brez skrbi, mislim, da ima ta sposobnost medijstva toliko enega lepega doprinosa v skupnost, k posamezniku, da če se tega lotiš na pravi način, te čakajo same lepe izkušnje. No, verjamem, ne samo mene, tudi naše gledalce si zdaj že imel, ne? Zdaj le že imel prsti srbijo, ja. Ki bi radi imel več zvedel. Ne? A lahko mogoče samo opišeš te občutke? Ki doživljaš torej takrat, ko greš ti, ne? Ja. Tjale gor in se povežaš. Kakšni so te občutki? Kaj vidiš? Kaj slišiš? Kako v bistvu to doživljaš? V bistvu je tak občutek, kot da se vse da v tišino. Vse, kar je zunaj tebe, nehaš čutiti, nehaš slišati in začneš samo v bistvu doživljati to izjemno milino, brezpogojno ljubezen, ta občutek enosti, dobrote. In potem meni osebno sporočila začnejo dobesedno leteti v glavo in jih govorim, niti sama ne uspem poslušati, kaj govorim, zaradi tega, ker sporočila tako hitro prihajajo in tudi ne, v bistvu moraš svoj um umakniti. Zakaj? Zaradi tega, da lahko pridejo skozi tvoj kanal sporočila, ki dejansko ima univerzalna zavest za nas, naši duhovni vodniki, ki niso, bom temu rekla, omazani z mojimi idejami o svetu. A ne? Zaradi tega, v bistvu, ko omakneš te misli, ko omakneš ta čustva in se samo odpreš, seveda, te mora nekdo tega naučiti, da to delaš pravilno, v bistvu je ta občutek pač božanski, ne, tako prijeten in v bistvu sporočila, ki pridejo, ne samo, da imajo smisel in ugotoviš, wow, samo res je tako, ne, ampak začutiš celim telesom, da je res. No, kurjo, pa očem dobila zdala. Ampak kako ti veš, da to ni tvoja domišljija? Kako, mislim, a se sama seb čudaš, kaj govoriš? Kakšna se ta sporočila, ko jih govoriš, tečeš, wow, sem res to zdaj rekla. Ja, včasih se, zato ker pridajo takšna super sporočila in še sama včasih mislim, o, a bo to res in potem se izkaže, da je res. Recimo, ko se je meni pri 19 letih odprl ta kanal, vsa sporočila, ki so prišla, če so se potem uresničila. Ne? In to je v bistvu meni dalo eno tako potrditev, da je nekaj na tem, da je res. Ne? In kot vidim v moji skupnosti, v bistvu, kar se zgodi, je, da se ljudem izjemno transformirajo življenja. Ne? So bili prej mogoče v nesrečni partnerski zvezi, potem, ko so sledili tem jasnostim, ki jih kanaliziram in dajem, ne? So si ustvarjali izjemno ljubeč partnerski odnos. So bili mogoče v dolgovih, so začeli upoštevati ta sporočila, ki jih prinašam, so splavali ven iz dolgov in ustvarili finančno svobodo. In v bistvu ljudje vidijo, da v tem, ko dajo vsa ta sporočila v prakso, se jim življenje izboljša. Ne? A pa so to zelo konkretna sporočila, ali je to bolj tako metaforično, pa si vsak malo razlaga po svoje? Ne, zelo konkretna. In to mi je najbolj všeč
kar se tiče mojega kanala, zato ker sem izjemno natančen medij in točno povem, tako pa tako, kako to nared in ljudje to naredijo, ker vidijo, ne, reče, kakšen reče, bom malo probil, da vidim, mogoče je kaj na tem in potem so presenečeni. Ne. Tako da jaz sem najbolj navdušena, ko kakšni skeptiki pridejo do mene, potem pa probajo in potem so največji feni. Ne. Ravno zaradi tega, ker vidijo, da to ni nič čirule čarule. To je zelo praktična modrost življenja, ki ko jo daš v prakso, ko živiš to jasnost, se ti življenje dobesedno kot raketa, ne, odletiš do tja, kamor hočeš iti in to je se mi di nekaj najlepšega, da lahko v bistvu ljudem s svojim darom prinesem lepše življenje, da si izboljšajo svoje situacije, da si dvignejo svojo vibracijo. In to tudi kolektivno bo dejansko delovalo, torej vsekako. Ti pa in pari daš in to se razširi na konc kolektivno zavest, v bistvu dvignemo. In zato sem tako vesela, da imam tako čudovito skupnost, ki posluša ta moja sporočila, recimo v moji spletni šoli za moderne oraklje, delim so to znanje, ker ljudje so se ves čas obračali na me. A veš, neža, ja, Tjaša, daj mi povej, kaj ti angeli sporočajo, daj mi povej, kaj imajo zapovedati, naprimer, na to pa to temo. In potem sem se kar odločila, da bom ustanovila svojo spletno šolo, kjer vsa ta znanja delim in na tak način v bistvu tisti, ki hoče več zvedati, ne, oni rečejo, Tjaša, to je neverjetno, ti imaš več znanja, kot je na Google. No, tudi prej, ko si prišla not, ne, mi smo te vsi napadali, vsi smo hoteli vse vedeti, pač rekla si enostavno ne zmorem. Dan imaš 24 ur na dan, ne moram vsakmu posamezniku, ne, zdaj stvari razlagati, lahko pa torej tebe naučim, da boš sam si v bistvu odgovarjal na ta vprašanja. Se to je to, kar rabimo. To v bistvu največ, kar lahko podariš, ne? Ja. Sama želim ljudi opolnomočiti, ne? Ne želim, da mi sledijo kot enemu guruju. Zagotovo imam zelo veliko jasnosti in jo radodarno dajem, ampak jaz želim, da se oseba vrne v svojo moč, a ne, da se zaveda, da je on kreator svoje realnosti, da svojo vibracijo ustvarja svojo situacijo in zato skozi mojo šolo in tudi skozi moj tečaj Celestial Inspiration, kjer učim prav tehnike kanaliziranja, v bistvu želim ljudi nekako tako potisniti ali pa recimo spodbudi, da stopijo na pot, da so vodje svojega življenja. Ne. Tjaša Dorelaj, zdaj bom šla pa zelo osebno. Pojdi. Koliko se je pa tebi življenje spremenilo? Ali je bilo že kar od nekdaj, si imela neko srečno zvezdo nad seboj? Ne, malo si kdo to misli, ko me tako gleda. Deluješ. Zato, ker gleda, ona žari, ona ima vse pogružam. Ti si prišla samle z nasmeškom ogromnim, veš, polna energije. Ne, pa da ne boš misla, še zdaj imam težave kdaj, ne, se zapleta življenje, ne, to je del tvoje dušne poti, da se zgodi izziv, skozi katerega zrastaš. Ampak... Ti imaš zdaj bližanca. Imam dostop, povežem se, dobim jasnost, aha, tako moram delovati. In v bistvu ponavadi tudi v moji skupnosti razlagam o teh mojih problemih in kako sem jih prešla, zato ker želim to jasnost predati naprej. Ne, kako si lahko pomagaš. A pol ti dejansko zdaj živiš brez skrbi na nek način? Ker tudi če prije do kakšnega problema konkretnega, se lahko takoj povežeš in dejansko že dobiš odgovor. A veš, kako veš, je ta človeški faktor, te vedno vrže, da se malo sekiraš, ampak potem hiter vidim, lej, Tjaša, tvoja vibracija ustvarja tvojo situacijo, zdaj, če boš šla v to, ne, boš to skreirala, raj grem v kanal, dobim jasnost in potem seveda, ko delujem na podlagi lete, se situacija razreši. Pa tudi lekcijo osvojim, ne, ker na vse zadnje problemov... Tako smo prišli, ne? Nimamo, ker tako pridejo zato, ker je čas zate, da zrastaš v dani situaciji, v kateri se znajdeš. Zdaj, to je tvoj poklic ali poklicanost? Kako bi ti to opredelila? Oboje. Pri 19 letih se je meni ta kanal odprl in jaz sem takoj vedela. Jaz že, ko sem bila majhna punčka, sem govorila, jaz bom počela nekaj posebnega, ne, pomagala bom svetu, pa sama svoj šef bom. To mi je bilo zelo pomembno. In potem se mi je pred 19 letih ta kanal odprl in sem takoj čutila, to je to, to je moje poslanstvo. In ni dneva, ko jaz ne bi živela tega, pač vikende, posod, živiš to, ker to si ti. To si ti. In meni je to, da jaz lahko pomagam ljudem izboljšati življenje in prinesem jasnost in dvignem vibracijo, mi naredi dan. Tako da, časa pa rabimo mi, da pridemo, viš, da lepo tvojo energijo, ker ti si res klele, lej, takole si prišla, veš. Koliko časa rabimo, da se nalezemo v narekovajih, torej, da osvojimo to znanje, ki nam ga predaš? V bistvu ne gre za to, koliko časa rabimo, bolje pomembno, da vzpostavimo neko redno duhovno prakso. Ne? Pa če je to 5 minut na dan, pa 5 minut na dan. Sama tudi na svoji spletni strani omogočam brezplačno, da ljudje poslušajo kanalizirane meditacije, da dostopajo do mojih programov in sistem dvigujejo svojo vibracijo. A ne? Ne gre toliko za to, koliko časa rabaš, gre bolj za to, da se lotaš in da si rečeš, ok, zdaj je recimo pomlad, zdaj bom nekaj zase naredil, bom začel mogoče eno meditacijo na dan in je to mogoče 10-15 minut tvojega časa in se ti potem posledično po eni meditaciji se ti spremeni vibracija, se boljš počutaš. Zdaj pa, če ti to upelješ v svoje življenje, da vsak dan namenaš
delček tvojega dneva temu, da mogoče prisluhneš kanalizirani meditaciji ali pa pogledaš en moj inspirativni video, ne, ostanaš v tej vibraciji dlje časa. Ok, torej, če ga mi jaz Tjaša dorela, napišemo mene meditacije. Ja. Ok, ampak zdaj pa mene zanima, torej, jaz bi se rada to naučila. Kakšen konkretno je postopek, kako to zgleda, kaj moram jaz, kaj bom jaz ležala, sedela, skakala, na glavi celo stala in tako naprej, ne? Ne. Kako se bom naučila? V bistvu vsako jesen vodim tečaj Celestial Inspiration, kjer to učim in v bistvu traja to en mesec z umestnimi srečanji, kjer imaš, boš dobila domačo nalogo. Kaj daš strani svoje prehrane, kaj dodaš, okay, ne? To je prva naloga, super. Kako meditiraš, kako se pripraviš in potem, ko se srečamo v živo, te naučim te tehnike, da v bistvu lahko tudi ti zase kanaliziraš potem in ko imaš, boš imela težavo, boš točno vedela, aha, ok, moram se povezati, zato da bom prišla do odgovorov. Mene si že prepriča, ne? Tako, super, jaz se že čakam jedilnik, ko imaš super. Tjaša Dorelaj, kaj pa, gremo mečkam še vse na te zadržane ljudi, ne, ki se robujo. A dejansko obstaja, bomo rekli, kakšni stranski učinki, negativni v smislu, se ti lahko slabega zgodi. Ne vem, dejansko so kakšne vprašanja, ki niso dovoljene, oziroma so kakšne sporočila, ki se jih težko daš od sebe. Torej, mečkam negativno, dajva še to stran vse pogledati, pobrskati. Ja, v bistvu sem zelo veliko razmišljala o tem in raziskovala tudi skozi kanaliziranje, zato ker veliko ljudi prihaja do mene s temi vprašanji. Sama osebno sem na tej poti že 12 let, še nisem imela slabe izkušnje. V bistvu najslabša stvar je to, da se pač ločeš od enega svojega dela življenja, v katerem nisi bil recimo najbolj zadovoljen, ampak si nanga navezan. Ne? To imamo težavo. In je to iz cone vdobja greš. Ne? In ti je težko mogoče pustiti za sabo določen ljudi, s katerimi v bistvu nisi bil energijsko več kompatibilen, pa ti je težko iti naprej, ne, v življenje. Ampak definitivno ta strah, da se ti bo nekaj zgodil, ni, bom temu rekla, utemeljen. To je nekaj, kar smo mi iz preteklosti prinesali, iz preteklih življenj, ko so čarovnice zažigali, ne, in vse te stvari, in je v bistvu ta strah pripet na to. V bistvu je bila tudi moč, če se mogoče samo mečkam dotaknem, v preteklosti takšna, da so nam onemogočali dostop do naših povezav, zaradi tega, ker so vedeli, da oseba, ki je povezana, je oseba, ki je v moči. Ne? Mm-hmm. Razmišlja svojo glavo, ni kokoška, ki se pusti voditi. Ne? In v bistvu, bolj kot sem raziskovala te iluzije duhovnosti, temu rečem, bolj sem ugotovila, da se moramo postaviti v svojo osebno moč. In ko si v svoji osebni moči, vidiš, da ko si znotraj sebe, ni ničesar, kar te lahko zruši. Ne? Zdaj, Tjaša Dorela, ljudje pravzaprav smo zelo zgubljeni. Pa se začnemo pa nekaj tiska, 30, 40 let eni, kasneje eni prej. Je to, po tvojem mnenju, odgovor, torej na vsa vprašanja, je to v bistvu neka pot, na kateri bomo našli vse odgovore? Vsekakor. Ko si pripravljen, ti življenje vedno pošlje prave duhovne učitelje, ne, pravo knjigo, prave ljudi, prave programe, dogodke, kakorkoli. In jaz bi samo spodbudila ljudi, da samo odprejo sebe za življenje, da si rečejo, naj pride tisto, kar rabim za ta trenutek. In ko pride, ne, jaz temu malo po domače rečem, da jajca pa jajčnike na mizo, pa sledi temu. Ne, ne samo upati, pa čakati, pa si želeti. Ko pride priložnost življenja, da se povzpneš na naslednjo točko v svojem življenju, zagrabi, ne, dej si, pejti iz cone vdobja ven in si dej novo izkušnjo, da si življenje izboljšaš. Na vse zadnje, vse v nas. Ne? Jaz imam lahko vse odgovore, jaz lahko prijem do sem gor, ampak jaz ne moram spremeniti življenje ljudi. Drugi, jaz jim lahko povem, potem pa kar on vzame, kar on ponotranji in zaživi. To je tisto, kar spremeni njegovo življenje. Ne? Ok, za sam konec jaz bom seveda prosila Tjašo Dorelaj nekaj nenavadnega. In sicer me zanima, ne? Zdaj jaz vem, da imaš ti spletno šolo, pa da lahko tam vse si preberemo, vse mi je jasno in da do jeseni moram zdaj čakati. Ne? Ampak, kaj pa če jaz ne bi čakala? A se lahko mi dve zmenva, da bi v naslednji vdaji pa ti to mečkam demonstrirala, mogoče celo pripravila, ajde, ne zdaj za me osebno, ker te gledalcev seveda ne zanima, ampak kar gledalce zanima, torej neka, recimo za nas Slovence, ne? Boš lahko mogoče kakšna sporočila nam prinesla, se lahko to zmenila? Dejva se. Ja? Dejva se, sem za. Res? Res sem za. Sam povem, ja se bo nekaj psihično pripravil, boš kaj skakala, ne bom, se tresla? Zelo prijetna izkušnja. Zelo prijetna. Ja, potem pa komaj čakam. Hvala ti za tole predstavitev in res komaj čakam, da doživim to še tole uživo. In seveda, gledalci, ste videli, če bom cela ostala, pol je varno, ne se si hecam. Zelo se veselim in hvala za obisk.